Lepo pozdravljeni. Verjetno res ta naslov ne spada najbolje v to okolje, ampak je zelo zanimiv, ker govori pa o zgodovinskem dogodku, ki je pač, ki se je zgodil pred 75 leti. In skupina entuzijastov, tukaj z mano je tudi kolega dr. Branko Kromar, ki smo pač našli v tem dogodku smisel za angažiranje. To je pač 75-letnica padca ameriškega bombnika pri Šentjerneju. Ob tem je preživeli letalec, strelec na letalu, povedal svojo zgodbo, ki jo je pisatelj Ray Zink zapisal. In v originalu pač zveni The Final Flight of Maggie's Drovers, se pravi zadnji polet Megijinih lačk. To pa zato, ker so ameriška letala imela na svojih, so imela razne oznake. Ta posadka si je izbrala pač Megijine hlačke kot znak nekega, češ niste zadeti. To je iz stare ameriške zgodovine, ko strelec zgreši tarčo, se pač pojavi rdeča, odnosno Megijine hlačke. Mogoče nekoč v preteklosti to celo res bilo, ampak pravega vira razlage ni. No, glavno je to, da je ta ideja rodila sad, da smo na podlagi tega pred 14 dnevi 6. aprila v Šentjerneju pripravili eno, da tako rečem, kar dolensko, belokranjsko prireditev, slovesnost, kjer osnovni cilj je bil, osnovna želja, da skozi to prireditev pač povrnemo vrednote, ki so v tistem času pomenile rešitev za mnoge ljudi, predvsem ameriški letalci, ki so preletavali čez Slovenijo, Jugoslavijo, iz južne Italije, so videli možnost preživetja, če pridejo v slučajne sreče v partizanske roke. No, tako je bilo tudi v tem primeru. Zgodba s srečnim koncem, ne edina, veliko je bilo zgodb z žalostnim koncem. No in pač želja s tem je bila ob izdaji, ob prevoda te knjige, da se in ljudje v okolju, kjer se je to dogodilo, in širše, pač obnovijo vrednote zaupanja, pomoči, tovarištva, premagovanja težav in ohranjanje spomina na tisto, kar je ljudem dajalo upanje, upanje na zmago, upanje na končni uspeh zloma zla, ki je takrat vladalo nacizma, fašizma. Ta konkretni pripovedovalec, Joseph Meloni, repni strelec na bombniku B-24, Liberator, je pač to zgodbo doživel izredno osebno, izredno doživeto, ki jo je ponavljal tudi ob obiskovanjih v Sloveniji, že v Sloveniji, 1939. In izražil za hvaležnost tako našim ljudem, tako osebno tistim, s katerimi se je takrat srečeval, končno eden je še živ, stoletnik bo 30. maja, Stanko Košljan, s katerim se je spoprijateljil in o tem govori tudi v kanadskem veteranskem časniku. Tako da je to ena zgodba o lepi, o uspešnem ali pa nadaljevanju nekih občutkov, predvsem zaupanja, pomoči in pa vere v končno zmago, da tako rečem. To je, hvala lepa.